smučmi znajo narediti pico in pomfri. Razstava posvečena razvoju športa in pomembnim športnikom. V Slovenjgraškem kineziološkem centru tudi vadba za odpravo in preprečevanje bolečin. V Velenju nezadovoljni sprejeto nacionalno strategijo za izstop iz premoga in prestrukturiranje premogovnih regij. V Črni bodo gradili gradove kralja Matjaža, a v manjšem obsegu kot sicer. Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci, cenjene gledalke na kanalu Koroške televizije v današnjih koroških dogodkih. Kljub epidemiji, ki nas kar noče zapustiti in številnim okužbam, smo za vas pripravili kar nekaj dogodkov. Podali smo se na snežne strmine in pobrskali po dogodkih po naših javnih ustanovah. Vabljeni k ogledu. V Kotljah, natančneje na smučišču Rimski Vrelec, otroci v zimskem času že 20 let nabirajo svoje smučarsko znanje. Od prvega smučarskega koraka do pravega vijuganja po snežni strmini. V teh dneh so na tem smučišču najmlajši nadebudneži iz koroških vrtcev. Otroci iz podgorske enote Škrat Bučko slovenjgraškega vrtca so nam zaupali, kako fajn se imajo na smučkah in kako že znajo narediti pico in pomfri in to s smučmi, ne v kuhini. Smučarsko opismenjevanje poteka za otroke od 3. leta starosti dalje. Smučišče Rimski Vrelec v Kotljah je praktično na dosegu roke za vsakega korosca. Pravzaprav idealno pa je za ustvarjanje prvih korakov na smučeh. In prav to sedaj, ob pomoči in podbudnimi očmi učiteljev smučarske šole Dejana Rodoška, počnejo najmlajši nadebudneži iz koroških vrtcev. V Vzgojno-varstvenem zavodu Slovenjgradec so znova uvedli tečaj smučanja, ki ga delno financirata občini Slovenjgradec in Mislinja, nekaj pa starši. Nam so to, kaj in kako počnejo, zaupali otroci iz podgorskega vrtca Škrat Bučko. Smučamo se. Smučate se, a se že znate smučati? Ja. A res, kako pa se smučate? Povejte mi, kako se je treba smučati? Ker jaz ne znam nič. Smučkami. Smučkami, kako pa potem, kar stopiš pa gre, ali kako? S palcami pa to. A palce imate tudi? Ja, a ne, nimam. Kaj? Palc nimam. Nimate palic? Mm-mm. Ja, kako pa se potem lahko peljete? Sam s pico. Aha, kako pa je to? Da najdiš tako pico. A, tako je to. A je to težko? Ne. Ne. Ne? Kdo pa vas je to naučil? Učitelj. Kaj vse delate, ko se peljete po strmini dol? Sam pico naredimo pa kolena. A ja? Ja. In pol kar gre? Ja. Kako pa obstojite? Pico naredimo. A pica je to? Ja, pico naredimo. Tak, tak. Pa to ni tista pica za jest? Ne. A ne? Aha, to je čisto drugačna. Ja, tak pica. Tako bi bila jaz pica, kaj pica je tu čejta, pol pa tak tikotnik, ko jo ven dobiš. Drugače pa okogla. Ali pica? Uh-huh. Ko je pa jaziš, je pa tikotnik. Ampak tu na smučišču pa ni okrogla pica. Ne. Tak pica, imamo še smučke, tak tikotnik. Aha. A je težko to narediti? Ne. Ne. Sem tak naredimo smučke. Aha, a se radi smučate? Ja! Zakaj se je pa fajn smučati? Kaj hodiš po hibo, pa ne jabiš hoditi. Ker gremo kar na vlečnico. A z vlečnico se peljete gor? Ja. To pa še morate znati, se prav primite, ne? Ja. Sem tak, pa smučam gor. Aha, kaj pa imate vi to oblečeno pa obuto? Pancar je pa kombinzione. Tu imamo smučejsko pejilo, tu imamo kombinzione, tu imamo bunda, tu imamo pancar, spod pa imamo še zokne take smučejske. Aha, pa še vidim, da neke strašne rokavice imate.
Tople, ja. Ne? Ja. A vas kaj zazebe? Pa čelado. Točno, še čelado morate imeti, ne? Da ne pademo. Ja. A kdo pade, kdaj? Jaz ne padem. Ja, jaz pa malo padem. A to pa tam? Pa iz vlečnice tudi pademo. Se zgodi, a ne? Mene je tako vrnalo, da sem padla. A res? Seče, da sem imel čelado. A si se potem pobral sam? Ja. O, super. No, potem pa ni nobenega problema, saj imajo znanja očitno že kar veliko. Učitelji skrbno pazijo, da se kdo ne poškoduje in da se vse naučijo izvajati pravilno. Ja, predvsem je zabavno, pa pestro, pa probamo pač čim bolj skozi igro vse skup spelati, da je čim bolj zanimivo, da ni preveč monotono. Pa pač sledimo tudi malo odvisno od otroka, od skupine, prilagajamo program, se pa držimo nekega glavnega. No. To dobite same takšne, ki še niso ostali na smutih? Vse je mešano na žar v bistvu. Od čistih začetnikov do tistih, ko so že bili prejšnja leta, ker imamo pač od vrtcev do tretjega razreda so programi. Aha. Tako da, če so bili pač prejšnja leta, pa če so že sami smučali, niso več začetniki. Če pa pridejo prvič na smuči, pa tudi ni problema. Edni so rekli s palicami, drugi so rekli brez palic. Kako je to? Ja, začetniki brez palic, pol pa bolj ko znajo. Pač dobijo s časoma palice tudi, da se najprej pač prilagodijo na smučarsko opremo, na pancarje, smučke, pol pa še palice, ko so večkrat tudi moteč faktor bolj, ko pa da pomagajo pri začetnikih in pol jih dodamo, ko že več znajo. Včasih mi pač ni jasno, zakaj palc nimajo, sam hitro pozabijo na to, da so brez palc. In potem, ko je konec tečaja, vsi smučajo? Ja, v 99% vsi smučajo. Mislim, vsi se znajo smučati, ja, bom tako rekel. V Slovenjgraškem vrtcu se jim zdi zelo pomembno, da se otroci poleg plavanja naučijo tudi smučati. V našem vrtcu dajemo zelo velik poudarek gibanju, zato res iščemo različne priložnosti, da so otroci telesno aktivni. Zdaj, glede na to, da smo v bližini smučišč, smo letos v naš letni delovni program ponovno vključili tudi smučanje in sicer za otroke, ki so zadnje leto v vrtcu. Smučanje izvajamo v dopoldanskem času, se pravi v času dopoldanskega programa vrtca. Prednost je seveda o tem, da gredo otroci na smučanje z svojimi vrstniki, da jih spremljajo strokovne delavke, ki jih poznajo, odhajajo z avtobusom, kar je tudi posebno doživetje. Predvsem pa so otroci v dopoldanskem času še spočiti in je na ta način tudi manjša možnost poškodb. Smučarski tečaj obiskuje 135 njihovih otrok iz vseh enot iz mestne občine Slovenjgradec in občine Mislinja. Nekaj jih je ostalo tudi v vrtcu, ampak tudi za te smo poskrbeli, da so gibalno aktivni. Povezali smo se z našimi športnimi društvi, ki zanje izvajajo delavnice iz področja juda, atletike in rokometa. Smo pa tudi v vrtcu aktivirali vse naše strokovne delavce, ki imajo usposobljenosti na področju športa, tako da skrbijo, da so vsi otroci ta športni teden zelo gibalno aktivni. Veseli pa so, da imajo dobro smučišče tako blizu njihovega vrtca. Smučišče je blizu, je zelo dobro urejeno, zagotovljena je varnost, tudi sami učitelji smučanja so izjemno dobro strokovno podkovani, znajo motivirati naše otroke, tako da mislim, da res v tem tednu smučanja zelo veliko odnesejo. Sodelujemo zelo dobro za smučarsko šolo DR Team, kar je seveda tudi dodaten motiv, no, da smo se odločili, da naše otroke vključimo v smučarski tečaj. Družina Rodošek že več kot 20 let skrbi, da se na tem smučišču naučijo smučati vsi, ki to želijo. Smučišče je res na dosegu rok in bom tudi rekel, da je eno najboljših v Sloveniji, kar se tiče otroške smučarije. Je strogo namenjeno učenju smučanja za otroke, seveda dobrodošli tudi odrasli, starši teh otrok in po določenem času tudi ti otroci prerastejo v naše smučišče in grejo naprej. Se vračajo že generacije, ki so se tu učile smučati in smučajo z otrokom. Pride svojimi otroki. Tako.
V 20 letih so marsikaj spremenili in posodobili. Na začetku je bil en kontejner pri mali žičnici in to je bil maksimum vsega. Vsako drugo sidro na žičnici in tak naprej. Nas seveda zgleda to bistveno drugače. Pridobili smo tudi dva objekta, se pravi, kjer prodajamo karte, kjer se pač upravljajo te formalnosti za vrtce in tak naprej. Tu imamo tam garažo za ratrak, sanitarije, sobo za naše učitelje, kjer poleti tudi pospravimo naše snežne topove. Tako da imamo nekje urejene zadeve, kar se tiče tehnike. Letos vam je zima naklonjena. Poglejte, mi smučamo vsa leta neprekinjeno, razen lani, ko je bila korona, nismo zaštartali niti enega dneva. Umetno zasnežujemo tudi že dobrih 15 let, tako da zagotavljamo smučarijo našim otrokom brez vsake težave. Z obiskom smučišča so zelo zadovoljni, kar ni čudno, če slišimo otroke. A se imate fajn? Ja! To pa šteje največ, da se zabavajo in ob tem še naučijo smučati. Prostor je več kot odličen, zato lahko obisk tega smučišča samo priporočamo. Koroški dom starostnikov Črneče je v drugi polovici preteklega meseca decembra objavil razpis za direktorja za naslednji mandat. Med pogoji je bil poleg izobrazbe in delovnih izkušenj tudi opravljen program za vodenje socialno-varstvenega zavoda. Na razpis so prispele tri prijave, aktualni direktor Srečko Mlačnik, ki dom vodi 27 let, se nanj ni več prijavil. Na torkovi seji Sveta Koroškega doma starostnikov Črneče so za novo direktorico izbrali kandidatko Katjo Pavlinič-Šoba. Postopek se nadaljuje s pridobitvijo mnenja občine Dravograd in Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Koroški dom starostnikov je v tem času na veliki prelomnici, ne samo zaradi epidemije, ki je pravzaprav razgalila mnoge anomalije v sistemu oskrbe starejših, ampak tudi zaradi velikih razvojnih možnosti na tem področju. V letu 2021 je bil Koroški dom starostnikov uspešen na razpisu EU React, tako za izgradnjo novega centra skupnostnih storitev na Ravnah na Koroškem, Kora, kot za prizidek in rekonstrukcijo doma v Črnečah. Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti je ob koncu leta 2021 javnosti predstavilo resolucijo o nacionalnem programu socialnega varstva za obdobje 2022-2030, ki prav domovom dodaja skupnostne storitve in jih postavlja kot nosilce dejavnosti za starejše. Tako domovi dobivajo novo vlogo in ravno domovi, tako imenovane pete generacije, se bodo prilagajali potrebam okolja in so tudi prostorsko usklajeni z novimi zahtevami za potrebe epidemij. Vse to prinaša in tudi zahteva ogromno izzivov, dela, predanosti in volje. Koroški dom starostnikov Črneče je, kar se tiče prihodnosti, v prednosti pred ostalimi domovi se je izvajal pilotni projekt dolgotrajne oskrbe, kjer je bila prav Katja Pavlinič-Šoba projektna koordinatorka in je to področje torej poznano. Avtocenter Ravne. Sedaj na novi lokaciji v velikih, lepih prostorih v Dobji vasi je pravi naslov za nakup novega ali servisiranje vašega sedanjega avtomobila. Avtocenter Ravne je uradni zastopnik in pooblaščeni serviser vozil znamk Peugeot in Citroen. Znamk, ki navdušujeta in prepričata tako s kvaliteto kot svojim videzom. Številne barvne možnosti in kombinacije poskrbijo, da tudi vi ne ostanete neopaženi.
Poleg prodaje vam nudijo vrhunsko servisiranje, ponudbo pa so razširili še z odlično ličarsko delavnico. Avtocenter Ravne je bil že večkrat najboljši. Dvakrat kot serviser leta, dvakrat prodajalec leta in leta 2017 financer leta. Ker so jim cilj kakovostni avtomobili in storitve ter zadovoljni kupci in če potrebujete nov ali rabljen avtomobil, servis, ličarske storitve, rezervne dele ali kakšen nasvet, je Avtocenter Ravne po novem v Dobji vasi pravi naslov za vas. Kdor si torej avtomobil želi, naj v Avtocenter Ravne pohiti. V avli slovenjgraške športne dvorane Vinka Canka je na ogled razstava Dan slovenskega športa, ki je svojo pot ob dnevu slovenskega športa 23. septembra začela pred predsedniško palačo v Ljubljani in sedaj s pomočjo 15 pisarn Olimpijskega komiteja potuje po vsej Sloveniji. V petih sklopih predstavi okoliščine, dogodke in osebnosti, ki so pripomogli k temu, da se danes uvrščamo med ene redkih narodov v svetu, ki so prepoznali vlogo športa pri ohranjanju svoje samobitnosti. Pot bo zaključila v mesecu juniju v Portorožu, kjer bo potekal 27. svetovni kongres Mednarodnega združenja za šport TAFISA. V avli slovenjgraške dvorane je na ogled razstava Dan slovenskega športa, ki se začne s telesno kulturo na Slovenskem pred 100 leti in konča z današnjim dnevom slovenskega športa. To je razstava, ki je namenjena počastitvi dnevu slovenskega športa, se pravi nov praznik, ki smo ga Slovenci dobili na 23. septembra. Zdaj vsa razstava je razdeljena na 5 vsebinskih sklopov. Imamo šport za vse, telesna kultura na Slovenskem, vrhunski šport, šport v šolah in pa en kubus je namenjen posebej dnevu slovenskega športa. To je potujoča razstava. Pot je pričela lanskega 23. septembra pred predsedniško palačo, obiskala pa bo vseh 15 območij, kjer ima Olimpijski komite Slovenije svojo pisarno. Čeprav ne gre ravno za zelo obsežno razstavo, pa je njen pomen velik. Ta razstava je predvsem pomembna za Slovence, da se zavedamo naših kvalitetne organiziranosti na področju športa in pa na sezadnje vseh naših uspehov. Zato, ker praktično je šport je tisti, ki pa želuje najbolj povezovalno na ljudi in pa mislim, da moramo biti Slovenci zelo, zelo ponosni na uspehe, ki pač dosegamo vseh teh zadnjih 100 ali še več let na področju športa. Tudi korupci. Smo prisotni v teh dosežkih. Ja, seveda, tudi kar nekaj Korošcev, še posebej, če omenim občino Črna na Koroškem, se lahko pohvalijo, na nek način so neki taki endemiti v svetovne merilo, da lahko tako majhen kraj dosega take velike rezultate dejansko na svetovnem merilo. Zato pa je kar pohvalno. Lansko leto pa smo na Olimp vstopili tudi z Janjo Ganbret. Njen uspeh, pa mislim, da se vsi občani pa občanke mestne občine Sengrad strinjajo, da je njen uspeh res, res nekaj izjemnega. Prav gotovo in ob tem je predsednica Športne zveze Slovenjgradec Mojca Verhovnik dejala, da je šport v mestni občini Slovenjgradec prisoten v zelo veliki meri in ima dolgo ter pestro zgodovino. Ja, res je. Tudi slovenjgraška zgodovina je zelo bogata. Leta 2017 smo praznovali 100. obletnico prve organizirane oblike športa v Slovenjgradcu. O športu je tudi veliko zapisanega v delih Vinka Canka. To je bil pomemben funkcionar z področja športa v Slovenjgradcu in seveda tudi izjemen športnik. Po njem se ne nazadnje imenuje tudi naš športni center Vinka Canka. Podžupanja mestne občine Slovenjgradec Martina Šisernik je ob otvoritvi dejala, da je Slovenjgradec poleg tega, da je kulturno, tudi močno športno mesto. Tako kot na primer smo ponosni na razvoj kulture, na pravzaprav na vse dosežke na področju družbenih dejavnosti smo še zlasti ponosni na šport in smo veseli, da že dolgoletna, že čez 100 let tradicija oziroma zgodovina sega že 100 let nazaj, šport se razvija v mestu, zelo
veliko je aktivnosti, dosežkov, seveda je pa to rezultat posameznikov, ki se angažirajo za šport v društev, naše športne zveze, tudi regijske pisarne, na vse zadnje pa tudi sredstev, ki jih namenjamo po proračunu za šport. Ta so za leto 2022 okrog 800 tisoč in mislim, da dajemo po zmožnostih res veliko podporo športu. To bomo še naprej, ker se zavedamo, da je zdrav duh v zdravem telesu in seveda, da želimo, da so naši občani zdravi, da se dobro počutimo in da seveda tudi nam pričarajo dogodke in dosežke, ob katerih se veselimo potem skupaj. Morali bi se, je dejala Šisernikova, sploh v teh časih zgledovati po športnikih. Dejansko so časi zdaj tako turbulentni, da bi bilo prav, da se zgledujemo po športnikih, da se spomnimo, kako se združujemo ob dosežkih športnikov na nacionalni ravni, na občinski, se poveselimo takrat in smo povezani, bi bilo dobro, da ta zgled prenesemo nazaj v našo družbeno življenje, v medsebojne odnose, ki so zdaj pa res že zaradi situacije koronavirusa, pa tudi drugače res razrahljani. Športno dogajanje v zadnjih 100 letih v Slovenjgradcu naj bi bilo zajeto v posebni publikaciji. Publikacija je pravzaprav začela dobivati neke prve oblike že leta 2017, ko smo želeli s to publikacijo tudi obeležiti to 100. obletnico športa, ampak je pravzaprav ostala v razvoju. Jaz resnično upam, da bomo to zgodovino stoletno obeležili v kratkem. Pogoji za športnike so v mestni občini Slovenjgradec dobri, smo slišali. Pogoji se še izboljšujejo, v kratkem bomo dobili bazenski kompleks, park urbanih športov, to so seveda infrastrukture, ki bodo privabile nove športnike, nove športe, nova društva, tako da se področje športa širi. Drugače pa tudi zelo pomembno, da imamo mi trenerje, da imamo usposobljen kadar, mislim, da je naša občina s tem dobro podkrepljena. In da tudi sama občina veliko investira, tako v same infrastrukturo, kot tudi v programe športa. Tako tekmovalnega, se pravi športa otrok in mladostnikov usmerjenih v vrhunski in kakovostni šport, kot za vrhunski in kakovostni šport in seveda tudi za rekreacijo in za prostočasno dejavnost otrok in mladih. Govori se tudi o novi športni dvorani. Nastajajo idejni načrti, to je res objekt, ki ga nujno potrebujemo, to je objekt, ki bo pravzaprav zagotovil boljše pogoje za trening večjim športom. Pravzaprav bomo vse tiste športne panoge, ki so že prisotne v Slovenjgradcu, zelo veliko pridobile z področja treninga. Slovenci smo športni narod in zato imamo tudi, kot edini na svetu, dan športa, kot praznik. In temu je posvečena tudi ta razstava, ki bo na ogled do konca meseca januarja. Prodajalna Ibus vabi. Na Legnu in v Pamečah. Izjemna ponudba barv in lakov je naredila Ibus prepoznaven v širšem prostoru. Danes pa vam v prodajalnah Ibus nudijo vse za prenovo vašega doma, hiše ali stanovanja na enem mestu. Novogradnja ali obnova, sistemi za suho gradnjo, mavčni in OSB plošče ter Isover in Knauf izolacije so prava izbira. Pri njih najdete tudi vse za vodovod, kanalizacijo, ogrevanje, vijake za les, kovino in beton, elektromaterial. Navdušeni boste nad pestro ponudbo talnih oblog, laminatov, parketa in izjemno trpežnih vinilnih podov. Med množico različnih barv in vzorcev je kar težko izbrati. Prav fascinira pa njihova ponudba kopalniške opreme, kjer kaj primernega zase
najdete za vsak okus in debelino denarnice. Razstavljene kopalnice so prava paša za oči, izjemen asortima pa zadovolji še tako zahtevnega kupca. Seveda imajo tudi bogato založen vrtni program, tam najdemo tudi potrebno orodje, ko pa končamo z nakupom, pa se po novem lahko okrepčamo v Ibus baru. Skratka, Ibus v Pamečah in na Legnu je pravi naslov, če si želimo narediti ali obnoviti dom. V torek so Koroško regionalno televizijo obiskali udeleženci projekta Moj korak, ki ga izvaja slovenjgraški javni zavod MOCIS. Po nekaj uvodnih stavkih o naši televiziji smo jim pokazali, kako nastaja televizijski program, od novinarskega prispevka pa vse do montaže. Za njih pa je bilo vsekakor najbolj zanimivo branje napovedi za našo osrednjo informativno oddajo Koroški dogodki, kjer so se odlično odrezali. Družba TAP vsa leta posluje z zelo dobrimi rezultati in tudi koronavirus ni mogel doživega. Leto 2021 je bilo za njih uspešno, saj so že vedeli, kako poslovati v posebnih razmerah. V Slovenjgradcu pri umeščanju južne obvoznice kmetije in občina ostajajo na nasprotnih bregovih. Slovenjegraška sekcija okoljevarstvenega združenja ROVO je pripravila to novinarsko konferenco, na kateri so skupaj somišljeniki, med njimi tudi nekdanjim županom Andrejem Časom, znova poudarili, da se ne strinjajo s predvideno traso slovenjgraške južne obvoznice in da želijo, da občina bolj zaščiti kmetijska zemljišča. V sredo se je mudila na Koroškem, kjer že delujejo odbori v občina Dravske doline, tik pred ustanovitvijo pa je tudi na Prevaljah. Na volitve se stranka Naša dežela podaja samostojno, saj so mnenja, da je pravi čas za dogovarjanje o sodelovanju, kjer vnaprej nikogar ne izključujejo po volitvah. Družbo Si Metal Ravne pa od 1. januarja dalje vodi dosedajni izvršni direktor Družbe za finance Jernej Motnik. Hvala, to so bile novice dneva. Za vse, ki so nas obiskali, je bil to prvi stik z dogajanjem v televizijskem studiu, zato so z veseljem prisluhnili informacijam in si tudi vse ogledali. Dejali so, da niso vedeli, da je za en televizijski prispevek potrebno toliko ur dela, potem je pa vidno samo nekaj minutk na ekranu. Sicer pa obiskujejo 120-urni izobraževalni program, ki sodi v sklop programov usposabljanja za življenjsko uspešnost odraslih s posebnimi potrebami. Glavni namen programa Moj korak je obnavljanje in pridobivanje temeljnega znanja in spretnosti, kar udeležencem omogoča lažje obvladovanje situacij v vsakdanjem življenju, večjo samostojnost in odgovornost, vključevanje v različne družbene dejavnosti ter dvig samozavesti in posledično kakovosti življenja. Na MOCIS-u ta program že več kot 10 let izvaja v okviru projekta Pridobivanje temeljnih in poklicnih kompetenc. Tokrat so med načrtovane vsebine vključili tudi področje komunikacije ter spoznavanje različnih medijev. Udeležencem so želeli predstaviti, kaj vse se dogaja za kamero in v studiu, da nastanejo oddaje in prispevki, ki jih dnevno spremljamo preko televizijskih postaj. Ob koncu so bili zadovoljni udeleženci, mi pa tudi se z veseljem povemo in pokažemo, kaj in kako ustvarjamo. Veseli bomo, če nas bodo še kdaj obiskali. Dobrodošli, dobrodošli, živijo zaženi program. Vsak dom je zgodba zase. Zato izberite zavarovanje, ki to razume. Zavarovanje doma. Unikatno kot vaš dom. Več na triglav.si. V Slovenjgradcu na naslovu Cankarjeva 21 deluje kineziološki center, ki ga vodi mlad strokovnjak z tega področja, magister z področja kineziologije Nejc Camlek.
V tem centru se, poleg splošne vadbe, ukvarjajo tudi z vadbo ob kroničnih bolečinah ter po poškodbah. Vse oblike vadb pa temelijo na vadbi za moč. Z vajami za moč namreč ne le pospešimo okrevanja po poškodbah in znižamo nivo že prisotne kronične bolečine, ampak tudi upočasnimo izgubo kostno-mišične mase, kar po 50. letu starosti pomeni manj poškodb in kroničnih bolečin ter višjo kvaliteto življenja. Mi smo ta center obiskali in pogledali, kako deluje. Na Cankarjevi ulici 21 v Slovenj Gradcu deluje kineziološki center, v katerem potekajo športne vadbe. A ne samo tiste splošne, ampak se v tem centru ukvarjajo tudi z vadbo ob kroničnih bolečinah ter po poškodbah. Lastnik centra Nejc Camlek je namreč na fakulteti za šport končal magisterski študij kineziologije, vede, ki proučuje gibanje človeka. V času študija je sodeloval na mnogih biomehanskih meritvah in raziskovalnih projektih za preprečevanje mišično-skeletnih poškodb. Čemu torej dajejo poudarek pri njihovi vadbi? Mi se osredotočamo na kvaliteto gibanja in na vadbo za moč. Kajti vadba za moč je po vseh raziskavah zelo pomembna, saj s tem zmanjšamo možnosti za nastanek kroničnih bolečin in poškodb. S kakšnimi bolečinami pa ljudje največkrat prihajajo k njemu? Z bolečinami v kolenih, kolku, križu, to je najbolj pogosto. To traja nekaj časa, ponavadi vsaj nekje 4 do 6 mesecev, da se pač pozna učinek te vadbe. Zakaj pa so prav vaje za moč tiste, ki nam pomagajo pri preprečevanju nastanka kroničnih bolečin in lajšanju že obstoječih? S tem, ko povečamo mišično maso, povečamo tudi kostno maso in potem v starosti recimo imamo manjše možnosti za nastanek teh kroničnih bolečin oziroma mišično-skeletnih poškodb. To pomeni, da je treba pričeti v mladosti? Že prej, ja. Se pravi, fajn je, če se že s takšno vadbo začne že pri 20-30 letih. Ali? Marsikdo si pod tako zapletenim izrazom kineziologija predstavlja, da so tudi vaje zapletene. A sploh ni tako. Vaje so recimo, kot so počepi, mrtvi dvigi, dvigi na drog. Večinoma se pravi so vaje z lastno težo in z utežmi. Rezultati seveda ne pridejo čez noč. Tako zelo dolgo pa nanje tudi ni potrebno čakati. Če smo pridni seveda in vadbo obiskujemo redno. Ponavadi traja nekje od 1 do 2 mesecev, da se začnejo kazati učinki te vadbe. Je zelo dobro, če se to vadbo obiskuje vsaj 2-krat tedensko, saj s tem se pravi povečamo učinke vadbe, kot pa če bi hodili samo 1-krat na teden. Seveda pa vsi, ki bi želeli priti na vadbo, nimajo enakih želja in tudi ne enakih bolečin, če so teže prisotne. Zato pride vsak najprej na pogovor oziroma posvet. Kjer se malce pač pomenima v njegovih težavah, potem pa na podlagi tega jaz naredim plan vadbe, ki ga tudi dobi na mail, in potem s tem planom vadbe pride sem, jaz jim pokažem potem vse vaje in potem delajo po tem planu. In prednost te vadbe pa, kot sem že prej rekel, da je v majhnih skupinah do 5 in jaz potem lažje gledam vsakega, če dela kaj ali kaj dela prav narobe in pol, če je treba, mu tudi pokažem. Torej v skupini ne delajo vsi enakih vaj? Ne. Vsak ima svoj plan vadbe in vsak dela po tistem planu, ki je prilagojen glede na njegove težave mišično-skeletnega sistema. Ena vadba traja nekje od 55 do 65 minut. Kakšni pa so rezultati te vadbe? Pri tistih, ki hodijo redno, opažamo, da imajo manj težav z bolečinami, predvsem v križu in v kolku.
In to nam je potrdila tudi ena izmed udeleženk, ki ima veliko dolgoletnih izkušenj z močnimi bolečinami v križu in celotni hrbtenici. Sama imam kar težave s hrbtenico oziroma sem imela težave s hrbtenico že pred leti. Sem bila tudi dvakrat operirana in pač v bistvu iz tega razloga, da si krepim mišice in da tudi lažje pol funkcioniram skozi delo in službo in vse skupaj. In kaj opažate? Jaz osebno opažam kar velike spremembe, ker hodim že tretjo leto, jaz obiskujem dvakrat do trikrat tedensko vadbo. Pred časom, ko še nisem obiskovala te vadbe, sem trikrat na leto skoraj obležala, ker me pač smela take težave s križem, da sem pač bila na injekcijah, na tabletah, tako in tako. Od sedaj pa kar hodim na vadbo, se mi je stanje pa kar veliko izboljšalo, ker imam mišice tako ukrepljene, da mi pač držijo zgleda bolj hrbtenico po konci in ni takšnih težav. Se pravi, to je res učinkovita vadba? Ja, zelo in jo tudi priporočam, tudi tistim, če nimajo težav, da pač ohranjajo svoje zdravje. In ta skrb mora biti sestavljena iz dveh delov, je dejal Nejc Camlek, iz vadbe in prehrane. Poleg vadbe za preprečevanje in obvladovanje bolečin v Slovenjgraškem kineziološkem centru Nejca Camleka nudijo tudi splošno vadbo in vadbo za moč, posebej prilagojeno za športnike. Termini skupinskih vadb so vsak ponedeljek od 19.30 do 20.30 ure, ob torkih in četrtkih od 18.45 do 19.45, ob sredah in petkih pa od 19. do 20. ure. V primeru polnih skupin pa odprejo nov termin. Lahko pa se dogovorite tudi za individualno vadbo. Življenje je polno dragocenih trenutkov, ki jih ne smemo zamuditi. Da si lahko zanje vzamete čas, v zavarovalnici Sava razvijamo sodobne, dostopne in vam prilagojene rešitve, s katerimi poskrbimo, da ste na varnem vi in vse, kar vam je pomembno. Vse na varnem. Zavarovalnica Sava. Nikoli sami. V Velenju so v zvezi s sprejetjem nacionalne strategije za izstop iz premoga in prestrukturiranje premogovnih regij v skladu z načeli pravičnega prehoda pripravili novinarsko konferenco, na kateri so izpostavili aktivnosti velenjske občine pri pripravi strategije in njene pozitivne in negativne vidike. Zelo jih skrbi neambiciozno ustvarjanje delovnih mest, kajti potrebujejo jih že pred zaprtjem premogovnika, torej najkasneje do leta 2033 in ne šele kasneje in to fazno, kot to predvideva strategija. Na novinarski konferenci sta sodelovala tudi predsednik sindikata premogovnika Velenje Simon Lamot in predsednik sindikata delavcev dejavnosti energetike Slovenije Branko Sevčnikar. Slovenija naj bi iz premoga izstopila leta 2033, je določeno v sprejeti nacionalni strategiji. Župan mestne občine Velenje Peter Dermol je v svoji izjavi glede te strategije za izstop iz premoga in prestrukturiranje premogovnih regij v skladu z načeli pravičnega prehoda poudaril, da je bila uprava mestne občine Velenje pri pripravi strategije zelo aktivna. Lahko povem, da smo v zadnjih dveh letih ogromno naše energije, našega časa, tudi finančnih sredstev usmerjali v to, da smo poskušali slediti celotnemu procesu nastajanja same strategije. V ta namen smo organizirali znotraj občinske uprave tudi poseben urad za gospodarski razvoj in prestrukturiranje. Poskušali smo biti koordinator samega procesa znotraj Saše regije in vse to ne za željo, seveda, da komerkoli nagajamo ali poskušamo komerkoli škodovati, ampak predvsem s ciljem, da pripravimo takšno strategijo, ki bo pravzaprav sprejemljiva za našo širšo javnost. Vedno sem poudarjal in tudi danes to poudarjam, če bodo ljudje prepoznali v sami strategiji sebe, potem sem prepričan, da lahko vsi skupaj zagovarjamo takšno strategijo in da bodo tudi ljudje imeli zaupanje v sam proces. Takšne strategije, kot je sprejeta, je dejal Dermol, ne podpirajo.
Izključno ali predvsem zaradi tega, kajti strategija ima zelo ambiciozni stop iz premoga, po drugi strani pa ta strategija pušča tudi na cedilo ljudi. Vemo, da smo v zadnjih letih, pa predvsem v zadnjih mesecih podali preko 40 pripomb na samo strategijo. Ne smem reči, da pripombe niso bile upoštevane. Veliko teh pripomb je bilo upoštevanih in tudi po zaslugi teh pripomb je danes strategija veliko boljša, boljši dokument, kot je bila v preteklosti. Lahko povem, da so sami strateški in operativni cilji zelo dobro zastavljeni. Lahko povem, da je tudi nakazano urejanje financiranja postopnega zapiranja premogovnika Velenje. Še vedno je seveda zraven tudi opcija, da se ta sredstva, tako strategija predvideva, porabljajo tudi iz mehanizma sklada za pravičen prihod, kar pa je seveda za lokalno skupnost nesprejemljivo. Mi pričakujemo, da bo država za to poskrbela in da bo država zagotovila vsa potrebna sredstva za postopno in uspešno zapiranje premogovnika Velenje. V Velenju menijo, da letnica 2033 za izstop iz premoga ni realna. Vse do takrat ne bo mogoče nadomestiti obstoječih virov električne energije. Skrbi jih tudi, da strategija ne določa odgovornega organa, ki bo spremljal in usmerjal celotni proces ter ščitil interese premogovnih regij. Največji problem bo nadomestitev 5000 delovnih mest, na kar država in mestna občina Velenje gledata različno. Predlog vlade je, da se do leta 2031 odpre 1000 delovnih mest, do leta 2040 dodatnih 2000 in potem do leta 2050 dodatnih 2000. To seveda pomeni, da je to, kar sem že prej povedal, za nas to nesprejemljivo, kajti delovno mesto mi potrebujemo takrat, ko prenehamo kopati premog, najkasneje takrat. In potrebno je podariti, da to niso zgolj delovna mesta, ki gredo v prestrukturiranje in da ni to prestrukturiranje premogovnika, da bi se delovna mesta potrebovali samo za rodarje, ampak da je to prestrukturiranje regije. To seveda pomeni, da moramo vse poslovne subjekte, ki so odvisni ali so odvisni od premogovništva, upoštevati tukaj zraven in da istočasno pomeni izguba 5000 delovnih mest, da se ta delovna mesta pravzaprav izginejo z našega okolja. Če izginejo z našega okolja, to pomeni, da naši otroci so prikrajšani za teh 5000 delovnih mest. Zato mi ustrajamo pri tem, da morajo biti ta delovna mesta, kar se da hitro tukaj odprta, skupaj z gospodarskimi subjekti in na ta način bomo zagotovili neko socialno varnost in pa tudi normalen nadaljnji gospodarski razvoj. Velenjske rudarje seveda skrbi, kje bodo našli delo po zaprtju premogovnika. Največji pomislek je ta zgodba najkasneje v letu 33. To zdaj, če strategijo bereš, je lahko bereš na obe strani. Nekak je nek odstavek, ki daje možnost, koliko se spremeni varnost oskrbe z električno energijo, se lahko tudi premakne naprej. Če pa beremo drugače, da se poslabša ekonomski položaj Teša in Peveja s temi kuponi, pa se lahko zadeva bere tudi še bolj grozno, kot pa se zdaj čuje. Tako da mlajše generacije so zelo zaskrbljene. Jaz se bojim, da ko bo to ad acta sprejeto, če bo to sprejeto, da niti nekih dolgoročnih kreditov ne bo več dobili, kaj še nekaj druge. Je pa generacija, ki je na varni strani. V zadnjih letih, kot smo že večkrat povedali, je bilo zaposlenih vsaj 500 novih sodelavcev. Pričakuje se, da bomo do leta zdaj 33, kjer so naredili tudi simulacije kadrovske, zaposlili še dodatnih 200 in kam bomo potem z temi našimi zaposlenimi, je res misija, ki bo zahtevala ogromno naporov. Če mene vprašate dejansko, nekdo podjetje na zalogo, kamor bo prezaposlil 200 pa 300 ljudi, ne vem, če je tak menedžer, da ga bo naredil. Verjetno je edina rešitev javni sektor, ta lahko naredi na zalogo, prekvalifikacija, ne vem, policija, carina, pazniki, ne vem. Mi bi to pričakovali v strategiji. Tako Lamot kot predsednik sindikata delavcev dejavnosti energetike Slovenije Branko Sevčnikar sta izpostavila, da te strategije ne sprejemata, saj ni zagotovila politike, da nihče izmed zaposlenih v skupini Premogovnik Velenje in termoelektrarni Šoštanj ne bo ostal brez zaposlitve oziroma socialne varnosti. Zato bodo uporabili vsa pravna sredstva in druge oblike sindikalnega delovanja, da zaradi odločitve Slovenije o predčasnem izstopu iz premoga leta 2033
2024 zaščitijo tako ekonomske kot socialne pravice svojih članov. Jaz mislim, da so najbolj odpirali šampanjec trgovci z električno energijo. Oni bojo cari slovenskega trga z električno energijo, ali domači, ali tuji. Vidimo, kakšne nagrade se nekateri izplačujejo. Tako da oni so v bistvu zmagovalci tega procesa in očitno je vlada sledila tem pogledom in ocenila, da je bolj važno, da nekateri posamezniki zasluži dosti več, kot pa da zaposleni, da imamo večje število zaposlenih v te dejavnosti z visoko dodano vrednosti, ki pomeni tudi dosti večje prihodke v državno blagajno in pa seveda vse pod blagajne, ki jih napajamo iz svojih plač. Jaz sem prepričan, da do leta 2033 in do 2035 ne bomo zgradili nadomestnih objektov, tudi nuklearno elektrarno Krško 2, ne. Pa tudi če bi jo, bi ta dva objekta lahko paralelno delovala glede na predviden porast, ker če vidimo, kako se gospodinjstva v zadnjem času vse bolj ogreva, vidimo, da gre vse na toplotne črpalke. Velenjski župan je predsedniku vlade poslal odprto pismo, v katerem je med drugim zapisal, da naj prisluhnejo sklepom Velenjskega občinskega sveta in za datum zaprtja premogovnika Velenje postavijo leto 2042 z možnostjo petletnega prehodnega obdobja, saj v krajšem času zaradi zahtevnosti in obsežnosti del pri odpravljanju posledic rudarske dejavnosti pravičnega prehoda ni možno izvesti. Mi bomo vsekakor zadevo skrbno proučili. Ne želimo biti uvira, da bi se procesi prestrukturiranja zaustavljali, zavlačevali in da bi pravzaprav kot regija potem zaradi tega tudi utrpeli veliko škodo. Zato se mi zdi predvsem na mesto, da najprej proučimo tudi iz pravnega vidika ta dokument, kakšne možnosti imamo. Meni se zdi predvsem potrebno, da se takšna diskusija odpre tudi na ravni državnega zbora. Konec koncev gre za umik enega izmed ključnih energetskih virov in vlada kot taka, vsaj po mojem mnenju, si ne bi smela vzeti te pristojnosti, da bi izključno sama se seveda do tega opredeljevala. Zato pričakujem tudi kakšno diskusijo. Potrebno je doseči širši družbeni konsens, povedati ljudem, kaj seveda to pomeni, kakšni so plusi in minusi in potem seveda tudi doreči, kako naprej. V vsakem primeru bomo pa mi na teh stališčih ustrajali in pri pripravi vseh naslednjih dokumentov seveda zagovarjali to, kar smo zagovarjali tudi v procesu priprave strategije. In če karkoli danes, če bo strategija kot takšna seveda tudi stopila v veljavo, če bo karkoli dodatnega, da bo potrebno se do tega opredeljevati, bomo pričakovali, da se bo v posameznih zakonih oziroma podzakonskih aktih vse to upoštevalo, kar smo pravzaprav tudi mi izrazili. Slovenija je kot predzadnja država v Evropski uniji sprejela letnico izhoda iz premoga. Sprejela je ni le še Poljska. Poleg Slovenije pa bodo premog po letu 2030 kurili še v Nemčiji, Bolgariji, Romuniji, Češki in na Hrvaškem. V Črni na Koroškem pa se pripravljajo na 30. gradnjo gradov kralja Matjaža, je na novinarski konferenci povedala županja občine Črna Romana Lesjak. Seveda gradnja tudi letos ne bo takšna, kot smo je bili vajeni pred koronaepidemijo, nekaj pa bo vendarle. Gradile bodo ekipe, ki so v teh treh desetletjih največkrat gradile snežne skulpture. Poleg snežnih pa bomo lahko občudovali tudi lepe ledene skulpture, ki jih bo ustvaril Miro Rizbondo s svojo ekipo. Sicer pa so v tem tednu v Črni sprejeli tudi 7-milijonski proračun za leto 2022. Črna na Koroškem je daleč naokrog znana po svoji prireditvi gradnja snežnih gradov kralja Matjaža. Letos bo potekala 30. zapovrstjo, a seveda ne bo takšna in v tako velikem obsegu, kot smo tega bili vajeni pred epidemijo. Letošnji 30. jubilejni gradovi bodo seveda nekaj posebnega. Moramo jih izvesti v skladu z ukrepi, tako da smo dali razpis, da lahko graditelji gradijo po vseh Koroški, po vsej Sloveniji, pa tudi širše. Že dobivamo prve prispevke, tudi iz Harbina, iz pobratenega mesta, iz Kitajske smo dobili že njihove skulpture. In potem, ko bomo do 29. januarja zbiramo te slike, s katerimi pač graditelji izkazujejo, kakšne umetnine bodo zgradili, prepuščamo seveda domišljiji prosto pot,
In 24. februarja, takrat, ko Matija let razbija, bo kralj Matjaž pogledal te prispevke in izbral najlepši grad, ki bo seveda temu ustrezno nagrajen. Bodo pa v petek 28. januarja izvedli, kot vedno večer pred gradnjo, slalom za pokal kralja Matjaža. In ta dan bomo izdali tudi priložnostno znamko z žigom na naši pošti. Smo pa ob novem letu izdali tudi koledar v počastitev te 30-letnice. Ta 29. januarja, takrat pa bo tukaj potekala gradnja tistih graditeljev, ki so bili največkrat prisotni pri gradnji gradov tu na Matevževih travnikah, pa pride tudi Miro Rizmondo svojo ekipo in bo zgradil 10 ledenih skulptur. Tudi tam se bo kralj Matjaž ustavil in izbral najlepšo skulpturo, ki bo tudi potem dobila nagrado. Se bo pa kralj Matjaž ponovno spustil po Limplajnu skupaj z Alenčico in svojim spremstvom in potem se sprehodil skozi celo Črno, tako da bomo tudi na ta način obeležili res pomemben jubilej 30 let gradnje gradov kralja Matjaža, ki zaznamuje Črno na Koroškem. S kraljem Matjažem imajo v Črni veliko načrtov. Tako si želijo, da bi povezali evropsko pot kralja Matjaža. Smo se že pogovarjali z madžarskim mestom Višegrad, kjer imajo tudi kralja Matjaža, to je gre za manjše mesto, približno takoliko kot je Črna. In v Nemčiji smo se že tudi pogovarjali z županom tega mesta, da bi povezali to evropsko pot kralja Matjaža in naredili pač še bolj prepoznavno znamko, ker se nam zdi, da je treba kralja Matjaža kot nek zelo pozitiven lik vsekakor propagirati, pa ga imeti za tistega, ki vsako leto na novo vzbuja upanje nam Slovencem pa tudi širše. Niso pa tudi opustili načrtov, da bi njihov dogodek uvrstili na UNESCO seznam žive dediščine. Seveda mislimo, da je lik kralja Matjaža tisti, ki bi moral biti vpisan v kulturno dediščino in glede na to, da že 30 let s tem gradnjo gradov nekako upozarjamo na ta lik, bi si želeli, da bi bilo to vpisano v živo kulturno dediščino, tako da si bomo tudi na tem področju še naprej prizadevali. Seveda pa se v Črni prav vse v teh dneh pa vendarle ne vrti okrog kralja Matjaža, ampak so v tem tednu sprejeli tudi proračun za leto 2022. Proračun je vreden 7 500 000, to je drugi največji proračun v desetletju. Seveda si zelo želimo, da bi ta proračun dejansko tudi potem izpolnili in ga v celoti porabili. Eden najpomembnejših projektov bo druga faza rekonstrukcije tamkajšnje osnovne šole. Sicer pa se bo v Črni v tem letu še veliko dogajalo. Začetek poskusnega obratovanja čistilne naprave. Seveda imamo v proračunu zagotovljeno tudi nadaljevanje koncesije za ceste. Hkrati imamo v proračunu zagotovljeno tudi sredstva za sanacijo zgornje Mežiške doline, kjer imamo predvsem 4 najbolj pomembne točke in sicer preplastitev in ureditev golih površin, ker se nam ta ukrep zdi dejansko najbolj pomemben, potem mokro čiščenje teh golih javnih površin, pa seveda tudi asfaltnih površin in zagotovitev varovalne prehrane v samem osnovni šoli in vrtcu. Seveda bi si želeli, da se ta program nadaljuje in nekako imamo zagotovilo, da država oziroma ministrstvo o tem tudi razmišlja in si želi to tudi dejansko nadaljevati. Mi pa menimo, da bi z kar nekaj milijoni dodatnih sredstev mogoče na koncu res lahko rekli, da je bil ta program do konca uspešen, čeprav ga tudi sedaj ocenjujem kot zelo uspešnega. Ne nazadnje smo tudi s tem programom poskrbeli za višjo kakovost bivanja tukaj v Črni, ne nazadnje tudi za lepši izgled samega kraja. In lahko rečem, da si pač samo želim, da bi se to nadaljevalo tudi v prihodnje, ker je še kar veliko površin, ki bi jih bilo potrebno potem tudi urediti. V proračunu imajo predvideno tudi izgradnjo novega kegljišča.
kar je dodatni prispevek izgradnji športne infrastrukture v kraju. Potem, če bomo dobili soglasje od lastnika, bomo zgradili tudi novo ferato, ki bo potekala od vznožja Črne, pa potem tja do štarta Olimplajna. Imamo pa tudi kar nekaj projektnih dokumentacij, in sicer projektno dokumentacijo za letno sankališče tukaj, potem za nekako presojo za umestitev doma starejših sem v Črno, pa kar nekaj last projektov, ki bodo prispevali k medgeneracijskem sodelovanju, pa tudi k posodabljanju ali pa novogradnji športne opreme, dodatni fitness na zunanjih prostorih, balvanska stena, kar vse bo omogočalo tako domačinom, kot tudi tistim, ki v kraj prihajajo, da to športno infrastrukturo koristijo. V Črni si želijo, da postanejo čim bolj zanimivi za turiste in menijo, da jim to že sedaj dobro uspeva, sploh na področju športnega turizma. Želimo Črno razviti v neko gorsko turistično destinacijo, neko adrenalinsko občino, v tisto, kot radi rečemo, v raj za pustolovce, da pridajo sem in da dejansko tukaj bivajo, zato smo tudi zelo veseli investitorja, ki bo zgradil nek sodobnejši hostel, kjer bo možno potem tudi prenočevati, in potem lahko rečem, da je za turiste zelo, zelo dobro poskrbljeno. Kar so tudi že prepoznali, saj je njihov Olimplajn postal prava turistična atrakcija. Lansko leto odprto ferato pa je obiskalo že tudi preko 5000 obiskovalcev. V Črni so veseli, da se kaže tudi zanimanje ljudi od drugod, da bi živeli v Črni, saj so prodali že 4 od 8 parcel za mlade družine. Proučili pa bodo tudi možnost gradnje doma za starejše. To je bilo v današnjih koroških dogodkih tudi vse. V našo družbo vas vabimo ponovno prihodnji teden ob isti uri na istem kanalu.